Zaprete oči in se prepustite občutku harmonije in sedanjega trenutka. Začnete ponavljati globoke vdihe in izdihe, ki vas popeljajo v svet tišine. Začutite svojo dušo. Globoki vdihi in izdihi. Z vsakim vdihom in izdihom čutite, da ste del stvarstva. Neskončna in mogočna energija. Z vsakim vdihom in izdihom ste še bolj povezani s kozmosom in sami seboj. Začutite to energijo in to povezavo. S globokimi vdihi in izdihi postajate popolnoma lahkotni in vaša zavest se odpira kot čudovito, širno nebo. Sproščeni, popolnoma povezani v občutku ljubezni. Vaše srce se na široko odpre in ko ste pripravljeni, k sebi pokličete nadangela Sandalfona. To je nadangel, ki slovi po tem, da prenaša naše želje k stvarniku. Prosite za vstop v zlato dvorano angelov, kjer boste lahko predali vse srčne želje. Nežna angelska krila vas nežno odnesejo. In znajdete se v čudoviti zlati dvorani, kjer je polno angelov, ki vas zazibljajo v občutek ljubezni. Tukaj se počutite popolnoma varne. Tukaj začutite podporo stvarstva. Vsa ta angelska ljubezen tukaj vas popolnoma pomiri. In sedaj se vam približa nadangel Sandalfon, mogočen nadangel čudovitih kril. Videli boste, da v rokah nosi odprto darilo. Odprto angelsko škatlo ljubezni, ki čaka, da jo napolnite svojimi željami. Sandalfon vam sedaj daje darilo stvarstva. V to angelsko škatlo lahko tako, da poveste ali da si vizualizirate, predate vse želje za stvarnika. In Sandalfon jih bo skrbno odnesel.
Vzemite si čas in naj vam srce pove, kaj si želi. To so lahko materialne ali nematerialne želje. Preprosto si jih vizualizirate ali jih preko besed in občutkov predate v angelsko škatlo ljubezni. Kar pogumno, nobena želja ni prevelika ali premajhna. Napolnite svojo škatlo želja. Želja za željo ne izpustite niti ene. Kaj si želi vaše srce? Napolnite to škatlo čudežev in zaupajte v njih. Želja za željo. To so vaše sanje. Ne dobijo krila in poletijo. Napolnite svoje darilo. Želja za željo. Še zadnje želje, ki jih polagate v darilo, v škatlo, ki bo poletela k stvarniku. Zgodijo. Zato verjemite v ljubezen stvarstva in verjemite v svoje želje. Še zadnje želje. Ne pozabite niti ene. Predajte jih. Angelska škatla se zapre in Sandalfon jo bo ponesel k stvarniku. Zahvalite se vsej angelski sferi in vedite, da to dvorano lahko obiščete kadarkoli. V popolnem občutku zaupanja v stvarstvo se boste počasi zavrteli nazaj proti zemlji. Osredotočite se na svoje telo in ga začutite od glave do peta. Na
naredite še nekaj globokih vdihov in izdihov in občutite popolno harmonijo. Začutite povezavo z Mati Zemljo preko vaših stopal. Premaknete prste na rokah in nogah in ko ste pripravljeni, odprite oči. Naj vaše želje poletijo v nebo in postanejo vaša resničnost.